Spoštovani predsednik, dragi zletniki, dragi gostje. Vesela sem, da vas lahko nagovorim danes tako v imenu Zavoda MEPI, našega nacionalnega urada, kot tudi mednarodne fundacije The Duke of Edinburgh International Award, katere predstavnik smo v Sloveniji. Vesela sem, da smo se danes zbrali v tem lepem okolju predsedniške palače in tako izpolnili dano obljubo šesti generaciji zletnikov in s tem dodali tisto češnjo na vrh torte, ki je na podelitvi marca letos manjkala. Hvala tudi vam, gospod predsednik, da boste vsakemu od prejemnikov stisnili roko in izrekli posebno priznanje za doseženo zlato priznanje, ki je rezultat trdega dela, premagovanja ovir, vztrajnosti in vrsto let na MEPI poti. Žal nekaterih od zletnikov danes ni, ker preživljajo najdaljše počitnice, tiste 3-mesečne, tako da verjamem, da se imajo lepo. Sicer pa je danes dan, ko obeležujemo vaše dosežke. Radi rečemo, da je MEPI program, ki mlade opremlja za življenje. Da pomagamo na poti v odraslo in samostojno življenje in razvijamo tiste osebnostne lastnosti, ki ne, če jih ne ponavljamo, jih pozabimo, ampak pravzaprav se vgradijo v našo osebnost in postanejo naš način življenja. Sposobnosti, kot so ciljna orientacija, motivacija, dobro timsko sodelovanje, premagovanje ovir, empatija in voditeljstvo, pa so vrednote in kompetence, ki so danes cenjene v družbi in širše. Žal se tega v šoli praviloma ne učimo, zato je toliko pomembnejše, da imamo možnost in da ustvarjamo tako okolje, kjer mladi te svoje potenciale lahko v najširšem smislu razvijate. Vsak program je dober samo toliko, kot so dobri ljudje, ki ga ustvarjajo, zato na tem mestu tudi zahvala vsem vam, odraslim prostovoljcem, torej mentorjem, vodstvom šol, koordinatorjem, ki omogočate okolje, v katerem mladi lahko razvijajo svoj potencial. Pokroviteljstvo, častno pokroviteljstvo predsednika države je za naše priznanje izjemno pomembno, dajemo posebno težo. Pa vendar je naloga nas vseh, da ne samo zagotovimo vrednost temu priznanje na takšnem nivoju, ampak da ga implementiramo v izobraževalni sistem na način, da bo mladim še bolj dostopen in da bo vrednost programa in dosežkov mladih, predvsem vas na zlati stopni, priznana v družbi, v gospodarstvu, na univerzah in v najširši družbi. Zato naj vam na koncu zaželim, dragi zletniki, da naj vas vrednote, ki ste jih razvijali skozi program, da naj vas spremljajo v življenju in vam pomagajo predvsem pri tem, da boste svoje sanje znali spremeniti v resničnost in predvsem dejanja. Spoštovani gospod predsednik, drage dame, spoštovani gospodje in vsi ostali, ki mislite, da ste tako pomembni, da vas moram posebej omeniti, ta govor bo sproščen. Ko sem začel delati MEPI, sem seveda za prostovoljstvo izbral skautstvo, ker to že itak počnem. Ampak treba je bilo stopiti kakšno stopničko naprej, kakšen večji izziv in zato sem se lotil tabora za 500 skautov oziroma programa za tabor za 500 skautov. In tam je bil tudi naš gospod predsednik. In mogel bi ga videti. To je bila cel kvadrat, poln samih oranžnih ljudi, vsi postrojeni in kar naenkrat ena skautska fora, vsi pademo na hrbet. Ne? In seveda so dame iz protokola, samo predsednik gre že nazaj. Ne. V glavi, nimamo še ene srajce. Predsednik je bil že na tleh. In takrat smo mu za darilo dali tudi majico našega tabora, gor je pisal, gora ni nora. Seveda, gospod jo je oblekel,
Še na Petrolu so ga videli, pa je cel dan jo imel gor. Zgleda, res niso imeli še ene srajce. Ampak tako, res, mislim, ful cool. In včer sem sploh razmišljal, pa v bistvu sem jaz zasnoval ta slogan kot odgovorna za program, gora ni nora, noro je na poti, odgovorno se je loti. In sem tako razmišljal, kako pride iz glave študenta neki na trebuh predsednika. Čistaka, iz glave študenta na trebuh, pa predsednik, kaj je res, res naziv, ne? Ajde, sej prejemnik zlatega priznanja MEPI je v redu, predsednik, to se res, že sliš se kul, ne? In kako pride do tako visokega naziva, pa si samo študenta, ne? In odgovor je v bistvu čist preprost. Vse, kar skriva MEPI v sebi. Za eno dobro odpravo rabaš ekipo, rabaš ljudi okoli sebe. Sam tega zihar nisem naredil. In te ljudje rabijo imeti veščine, nabor veščin, ne samo, da smo vsi dobri v eni stvari, vsak ima nekaj. In ko smo bili trije fanti, vsi isti, smo rabili eno punco, ki jo nismo poznali. Torej, ena pač neznani prijatelj se nam je pridružil in ekipa je bila takoj bolj celostna, bolj popolna, bi lahko rekel. Rabili smo biti športniki, ker smo en teden konstantno jedel pa načrtval, ne en teden, vsak teden en let, pol pa še en teden haral na polno tabor, spal po 4 ure na dan, pa cel teden konstantno program, program, program. In na koncu rabiš ljudi, ki bodo vse to delali za ston. Torej, ki jim bo dost samo to zadovoljstvo, da so nekaj naredili za ljudi, da so nekaj spremenili, da so nekaj premaknili. In tabor je ratal fenomenalno. Ampak ja, kako iz glave na trebuh. Zdaj, lahko si rečemo, ja, jaz bom tudi enkrat zlati MEP prijemnik, oziroma jaz sem zdaj zlati MEP prijemnik, ampak ni to ta identiteta, ki zdaj nas najbolj gradi. So še drugi nazivi, prostovoljec, športnik, umetnik, praktik, prijatelj. A ne? To so te nazivi, ki so tukaj noter in zlato MEPI priznanje tukaj nekje plava in nekdo ga vidi, a ti imaš pa zlato MEPI priznanje, ja, prid preverit. A ne? Jaz to živim, jaz sem napredoval, jaz znam stvari. Prid preverit, tle noter. A ne? In vsi tle ste, ali športniki, umetniki, prijatelji, karkoli, in s tem gradimo narodovo kulturo. Samo s tem, da smo nekaj, da nekaj počnemo. In narodova kultura nastaja, se poustvarja in naš predsednik jo bo z veselom nosil naokoli. Sem prepričan. To je v bistvu tudi njegova edina naloga. Hvala za besedo. Dobar dan in dobrodošli tukaj v veliki oziroma kristalni dvorani predsedniške palače. To je prvič, da vas lahko pozdravim tukaj, sicer pa je to naše tretje srečanje. Prvič smo se srečali leta 2013, ko nas je takrat obiskal tudi princ Edvard. In od takrat nekako sodelujemo bienalno, vsaki dve leti in zelo se zadovoljen, da se lahko srečam z vami, nagrajenci, tudi letos. Najprej ne rečem, da v luči včerajšnjega prvega šolskega dne znova podoživljam priložnost, ki jo imate kot mladi ljudje, da se izgradite v eno ustvarjalno osebnosti. In se, očitno to pada na ramena starejših ljudi, ne? Zdaj, danes, toliko bolj zavedam, ne nazadnje tudi kot oče, ne? Enega izmed takih, kot ste vi, kakšna na eni strani priložnost je, ne? V vaših rokah, srcu in glavah, ne? In tudi kakšna odgovornost je, da sami poskrbite deloma za to, da se izgradite v eno ustvarjalno, svobodno, solidarno, eno plemenito osebnost. Ni dvoma, da so zato sprva poklicani starši in potem učitelji in profesori,
da so poklicani, kot je v tej akciji, mentori, da so poklicani torej tisti, ki vam lahko pri tem pomagajo, ampak mislim, da je najbolj pomembno odkritje mladega človeka to, da je v veliki meri tudi na njem in priložnost in odgovornost, da se izgradi v eno celovito osebnost. In zdi se mi, tak imam občutek, to boste vi povedali, ker znate imeti imenitnejše govor od mojega, ali je res, ne, ta moj vtis, občutek, da se tega vsaj mi povci dobro zavedate. Da je na nek način na vas, pri tem pa vam pomagajo seveda vaši mentori, ki razumejo svojo vlogo, da naredite nekaj boljšega, nekaj imenitnejšega iz sebe in tudi za druge. Ne? A sem dobro to povedal? Še kar. Ok. Hočem reči, da je to med mnogimi akcijami, med mnogimi projekti, ki jih bodi si pozdravljam ali jim dajem celočasno pokroviteljstvo ali na njih sodelujem, tako prav poseben projekt, moram reči. Ne? Nekaj, kar nima zelo veliko sorodnikov glede narave projekta v Sloveniji in je v tem smislu zelo poseben in dobrodošel. Zdi se mi ta imenitna kombinacija mentorstva in tistega, ki je tega te vzgoje, če želite, pa pomoči in navdiha deležen, ampak zlasti to, da si postavil neke svoje cilje in potem skušata skupaj oba nekako priti do njih. Ne. To se mi zdi, da zelo pade, no, v ta moj koncept pogleda na to, kako človek lahko sam se pomaga, da malo zrase. Ker na koncu boste kmalu ocenili, ne, začelo se bo, bom rekel, tudi malo bolj resno življenje, se ne, da zdaj ni, ampak tako, resno, ko postanete odgovorni tudi za druge, no, recimo, da je to definicija tega. Ne. Zdaj se, v bistvu ste odgovorni zase, ne, kar je zelo veliko, ne. Ampak v enem trenutku boste, bodi si, da boste začeli, bom rekel, s poklicno kariero, bodi si, da si boste ustvarili družine, ne, boste kar nekaj in tako naprej, ne, vi boste postali predsednik, ne. Glejte, nekdo mora biti, ne. Boste imeli odgovornost za druge in v tem smislu se mi zdi sjajno, da ne zamudite tega časa, ki ga imate zdaj in si sami pomagate ustvariti neko priložnost za izgradnjo svoje lastne osebnosti. To se mi zdi najbolj pomembno. Če in koliko zdaj v teh letih, v tem smislu gledam malo z nostalgijo, malo z zavidanjem, malo pa vam seveda v celoti vam privoščim, no, da imate zdaj to priložnost. Sam ne zamudite. Isto sem rekel včeraj, ko sem pozdravil otroke, ki so indijake, ki so šli v šolo, da ne zamudijo te priložnosti, ki mi jo šola daje. Sej tam je tudi veliko stvari, ki nam niso všeča, ne? Ampak veliko je pa tudi takih možnosti, ki jih lahko izkoristimo za to, da sebe zgradimo. In če sebe zgradimo in smo ena osebnost, ki smo si jo predstavljali, mogoče kot otroci, ne, pravlično, potem se mi zdi, da smo največ prispevali k temu, da smo tudi kot kolektiv dobri. Ker če imamo slabo samopodobo, če nismo samozavestni, če nastare cela vrsta kompleksov, če tajimo neke talente, ki jih imamo v sebi, če skušamo bolj ugajati družbi kot sami sebi, potem pravzaprav tisti, ki rabijo našo pomoč, nimajo zelo veliko od tega. Ne? Ok, se pravi, mislim, da v tem smislu ta projekt čudovito uspeva in grejo čestitke vsem tistim, ki mu nekako poveljujete, kot tistim, ki v njem sodelujete. Jaz sem se odločil, da vam bom danes podelil tako v spomin na naše srečanje. To je ribica, ne? Ki pa ni zlata. To imam v pisarni. Vse želje si boste sami izpolnili. Ta je pa taka, en tak spominček na naše srečanje. Rad bi vam čestital za vaše uspehe. Predvsem pa vas bi prosil, da morda o teh uspehih, seveda spet ne tako imenitno kot vaš kolega, ne, ki je rojen tribun, ne, govorite drugim, da navdušite vaše prijatelje in znance in tako naprej, da se tudi oni morda lotijo takih izzivov. Prav? Hvala lepa, da ste tukaj in imejte se prosim v tem dopoldnevu tukaj z nami lepo. Hvala lepa.